Spoštovani obiskovalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli na peti prireditvi Grosuplje v jeseni 2015. Veseli nas seveda, da se vas je zbralo toliko, kolikor vas vidim tukaj, seveda izvolite se usesti, nekaj mest je še prostih in obljubimo, da boste uživali, da bo vas dan veliko lepega programa, najprej nekaj kulturnega, potem tudi veliko zabave, hrane, pijače, tudi koristnih stvari in ničesar torej ne bo manjkalo. Zato še enkrat dobrodošli in lepo soboto vam želim na prireditvi Grosuplje v jeseni 2015. Prireditev je začela kombo zasedba Big Benda Grosuplje, to je manjša džezovska zasedba, ki jo sestavljajo člani Big Benda Grosuplje. Ta zasedba vam je mogoče bolj znana po nastopih s prifarskimi muzikanti v Cankarjevem domu, posnetke je predvajala tudi televizija Slovenija. Zasedba je bila ustanovljena pred 10 leti, 3 leta jo vodi saksofonist Klemen Kotar. No, zasedba je manjša. Ob vsakem nastopu pa se seveda ustvari posebna energija, ki jo močno začutijo tudi poslušalci in verjamem, da je bilo tudi danes tako. Še nekaj časa bomo ostali pri glasbi, natančneje pri petju. Zdaj na oder vabim ženski pevski zbor Magdalena, ki ga vodi Emil Kovačec in še en zanimiv podatek, ta zbor bo prihodnje leto praznoval 20-letnico. Uprle. Kaj pa ti piskaš, kaj pa ti briskaš, mladi pastirček svojim ovcam? Kaj bi ne priskal, kaj bi ne priskal, zato bi šal kolo svojo ima. Spoštovani obiskovalci, seveda posebna dobrodošlica na tej prireditvi Grosuplje v jeseni 2015 je namenjena županu občine Grosuplje, doktorju Petru Verliču, direktorju občinske uprave Dušanu Hočevarju ter pooblaščencu župana in predsedniku krajevne skupnosti Iztoku Vrhovcu. In seveda vsem vam, ki ste se zbrali danes na tej prireditvi, seveda ni to edini kraj, edina točka, na kateri se veliko pestrega dogaja. Veliko se dogaja tudi na sosednji Taborski ulici, veliko je stojnic, veliko različnih prikazov, veliko tudi izdelkov, ki so na prodaj, veliko hrane in pijače, skratka, ničesar ne manjka. Zdaj pa je prav, da damo besedo županu občine Grosuplje, doktorju Petru Verliču. Lep dober dan voščim. Dobrodošli doma. Dobrodošli v najlepši in najsrečnejši občini na svetu, občini Grosuplje. Najsrečnejši zato, ker danes vidim veliko nasmejanih obrazov, veliko dobre volje in tam, kjer je optimizem, kjer je dobra volja, tam so tudi uspehi. Lepo pozdravljam vse, ki ste prišli na stojnice in se danes predstavljate, podjetniki so bolj na Taborski. Lep pozdrav tudi vam vsem, obiskovalcem danes. Danes je dan za druženje, za veselje, za klepet, za dobro voljo. Skratka, uživajte in zabavajte se. Lepo se imejte čez ves dan do pozne noči. Srečno! Hvala županu za te spodbudne besede. Seveda je danes čas tudi za petje ali pa predvsem za petje. In zdaj se bomo prepustili otroškemu petju. Otroci so vedri, zvedavi, ustvarjalni in če morda niste vedeli, otroško petje nas osrečuje. Na vrsti so otroci iz vrtca Kobacaj. Aplavz za naše najmlajše, ki prihajajo na oder. Yeah.
prinesli sonce, neverjetno, kakšni občutki so, ko en glas zapoje več 10 otrok, starih od 3 do 6 let. No, kot rečeno, spoštovani in spoštovane, danes ni dogajanje samo na odru, je tudi veliko dogajanje okoli njega, in sicer kar 50 stojnic je, na katerih se predstavljajo različna društva, tudi podjetniki, predvsem na Taborski cesti. Drugače pa na kratko predstavitev oziroma naj naštejem, kdo vse se predstavlja danes, koga vse lahko obiščete na stojnicah. Športni klub Tijal, plesni studio Tina, prostovoljno gasilsko društvo Grosuplje, ki bo imelo tudi predstavitev reševanja v prometni nesreči na ploščadi pri Adamičevem spomeniku. Potem slovenski klub za veranske planšarske pse, zagotovo ste opazili Kosmatince na začetku Kolodvorske ulice, turistično naravovarstveno društvo Boštan, pa nogometni klub Brinje, rokometni klub Grosuplje, konjeniško športno turistično društvo Cer Cerovo, kinološko društvo Grosuplje, Rdeči križ Slovenije, območno združenje Grosuplje, kolesarsko društvo Grosuplje, študentski klub Groš, strelsko društvo Grosuplje, društvo podeželskih žena Sončnica. No in kot lahko že vidim tukaj z odra, lahko se pa tudi sami obrnete proti Kolodvorski ulici, tako kot vsako leto so nas tudi danes prišli pozdraviti podlomarji iz konjeniškega športnega turističnega društva Cerovo. Člani tega društva vsako leto svojo dobro voljo kot podlomarji razveseljujejo na tej prireditvi Grosuplje v jeseni. Tudi danes je tako. Dobrodošli podlomarji in prosim en velik aplavz.